Gradbeno dovoljenje za obnovo 60 let stare stavbe, v kateri so bili nekdaj pošta in trgovina ter stanovalci, že imajo, pravi predsednik sveta krajevne skupnosti Milivoj Golič. Ta postopek se vlekel že skoraj 5 let. Problem je bilo lastništvo, ker ni bilo urejeno. Nekaj so lastniki bilo zarja, potem zemljišče okoli zadružnega doma ni bilo rešeno, tako da zdaj je to urejeno. Lastnica stavbe je zdaj občina. Člani različnih društev in krajani pa med drugim uporabljajo večnamensko dvorano, ki je v zelo slabem stanju. Se bojimo, da tudi lahko pride do kakšnih poškodb in ker ta dom je, dejansko nima plošče, to so še stara gradnja. Tako da pričakujem, mi smo predvideli v teh gradbene dovoljenja po naših načrtih, da bi tu bila večnamenska dvorana, potem bi tukaj imeli prostor za otroško varstvo. Vrtec je namreč zaprt že dobrih 15 let. Pridobili bi še knjižnične prostore, strelišče ter pisarne za društva. Golič upa, da bi v tem mandatu vsaj začeli delati na tem projektu. Manjka sicer tudi javna razsvetljava ob domu, prav tako bi radi na Uršna sela pripeljali optiko in zgradili kanalizacijo. Še pomembnejši pa je vodovod, ki si ga želijo na višje ležečem Ljubnu. Gor kar nekaj ljudi še stanuje, so hiše useljene, vikendi useljene in ljudje še zbirem. Pač preživljajo iz vode in iz vodnjaka, ne? Tako da to je največja pomankljivost za ta naš kraj Ljube. Ne? Velika težava je tudi železniški prehod na Lazah. Kar tam se zgodi, da so rampe spuščene tudi po 20 pa do pol ure. Ko vlak gre iz, to je en od redkih prehodov v Sloveniji, da ko vlak prihaja oziroma ko odhaja iz sosedne postaje, da mora biti rampe spuščene. In to je zjutraj, kolone so dolge tudi po 100-200 metrov. Po zagotovilih pristojnih na slovenskih železnicah, tako Golič, naj bi to končno začeli reševati, zato prihodnje leto pričakujejo postavitev avtomatskih zapornic. V krajevni skupnosti sicer načrtujejo tudi ureditev otroškega igrišča, ta hip je v postopku sprememba namembnosti zemljišča. Prav tako bi radi posodobili balinišče na Makutah, ki so ga lani legalizirali, a morajo tam še marsikaj postoriti.